Včeraj se je v Šanghaju na Kitajskem končalo svetovno prvenstvo v lokostrelstvu. Američani so si pristreljali zlato medaljo v ekipnem delu, Korejci pa dve zlati med posamezniki. No, zlato pa smo v ekipni in mešani kategoriji dobili tudi Slovenci, in sicer na Evropskem mladinskem pokalu v Ljubljani, ki je prav tako potekal prejšnji teden. Globoko dih, umiritev misli in izstrelitev puščice. 3000 mladih lokostrelk in lokostrelcev iz 28 držav v veliki zbranosti ciljev sredino tarče. Nekoč lovska spretnost, nato vojaška disciplina, je tu predvsem šport, kjer šteje mirnost in navdušenje. Lokostrelstvo sem si izbrala, ker je to umirjen šport. Je pa moja prijateljica začela streljati in ko sem jaz to videla, mene to navdušilo, fasciniralo. Sem rekla, pa jaz bi to probala, ne? In sem se vpisala v klub. Začela strelat. Ho iniziato a tirare grazie alla mia famiglia, mio padre specialmente, che mi ha fatto tirare sin da bambino. Poi ho visto che comunque il talento c'era e ho deciso di continuare. V precej vetrovnem vremenu mladi tekmujejo v dveh kategorijah z dvema različnima vrstama lokov, ki pa imata tudi skupne značilnosti. Lok je sestavljen iz ročaja, krakov, tetive, stabilizatorjev, merilne, kar je pa že dodatna oprema. Lokostrelci morajo streliti 4 serije po 36 puščic z različnih razdalj. Fantje najdlje z 90 metrov, dekleta 70. Za zadetek popolno je potrebno obladati tremo. Ko stopim na strelno linijo, globoko vdihnim, zamižim, naredim tisti strel, ki mora biti 100-procenten. Sodniki ocenjujejo opremo in natančno zadetkov. Po koncu 3-dnevnega tekmovanja je čas še za podelitev nagrad. Največ kolajn so letos dobile Rusija, Ukrajina in Nemčija. Slovenci smo bili z dvema zlatima in eno bronasto medaljo na 5. mestu.